Podjetje iPlus so leta 1998 ustanovili trije škofjeloški računalničarji. Ugotovili so, da manjka takšnih ponudnikov programskih rešitev, ki bi razvijali namenske informacijske rešitve po meri naročnikov. Mi razvijamo namenske informacijske rešitve, zato so naše prednosti predvsem v tem, da smo hitri in pa učinkoviti. Zato je tudi naša strategija, da ustvarjamo okolje, kjer je razvoj v takih težkih pogojih možen. Se pravi, to moramo skrbeti in tehnološko, in kadrovsko. Med iPlusovimi rešitvami je programska oprema za vodenje skladišč in za sledenje pošiljk. Sistem uporabljajo v več kot 30 večjih skladiščih, med drugim tudi v skladišču Aerodroma Ljubljana. Sistem podpira skladiščno poslovanje v skladu z logističnimi pravili in ga povezuje z letalskimi prevozniki, špediterji in carino in med njimi omogoča izmenjavo standardnih elektronskih sporočil. Za avtobusne prevoznike in Slovenske železnice so razvili sistem za celovito podporo izvajanja prevozov potnikov, ki je učinkovito povezan s sistemi za prodajo kart. Sistem uporabljajo tudi prevozniki na Hrvaškem. Na parkiriščih v Škofji Loki deluje iPlusov sistem za plačilo parkirnine prek pametnega telefona. Sistem želijo razširiti tudi na druga odprta parkirišča po Sloveniji. Za športno loterijo in tudi za nekatere druge prireditelje športnih stav pa so razvili sistem, ki povezuje centralo, kjer prireditelji stav predvidenim dogodkom določijo stavne kvote in igralce, ki stavijo na prodajnih mestih po vsej državi, vključno spletno in mobilno stavnico. Največji izzivi za nas so nove tehnologije, nova vsebina in predvsem nove lokacije. Kot zanimivost naj omenim, da je naše podjetje postavljalo loterijo v Gabonu, to je v centralni Afriki, in na Kosovem. V iPlusu s tujino ustvarijo okoli 15% poslov, delež pa želijo povečati. Največ poslov imajo v Srbiji in na Hrvaškem, najbolj obetavni novi trgi pa so v Avstriji, na Češkem, Poljskem in v drugih srednjeevropskih državah.